Le izgleda več možnosti. Z avtom po cest, smučkam po cest ali pa kar po pobočju. Gleda nekaj prištimal, pa pripravil samo pri takmole razdejanju. In kva bi naredil brez snega. Bolj k pomlad. Dobro jo mašira. Zanima, kam bo odmaširal, tam le gor hoče. Smučarija, kot se šika. Kje je zdaj? Tam se skriva. No, zdaj smo pa končno tole čudo dobili tudi v Slovenijo. Po en kup enih ceremonij. Zdaj pa da vidim, kako tole čudo dela. Evo, takole vklopimo, če so kaj videli. Tako, zdaj pa da vidimo. Start. Može. Porinemo. Počakamo, da tako se vidi, se tako načne, ampak takole zacvil par sekund, pa je profil narejen. Evo, takole pa je dobimo takle profil. Tle se pa že kar lahko nekaj znajdeš, a ne? Fantasia.